Prerok Izaija, 12. poglavje. In tisti dan porečeš: Zahvaljujem te, o Gospod, ker si se jezil nad menoj, toda odvrnila se je tvoja jeza in potolažil si me. Glej, mogočni Bog je moje rešenje. Upal bom in ne bo me strah, zakaj Gospod, Jehova, je moja moč in pesem. In on mi je bil vzveličanje. In zajemali boste vodo iz studencev vzveličanja. In porečete tisti dan: Hvalite Gospoda, razglašajte njegovo ime, med ljudstvi oznanjujte njegova dejanja, spominjajte, da je vzvišeno njegovo ime. Psalme pojte Gospodu, kajti prekrasno je storil, razvedi se to po vsej zemlji. Glasno vpij in radostno poj, sionska prebivalka. Zakaj velik je sredi tebe, Izraelov sveti?